Oh, okay. Uroš Klabljan iz Ospa. On ima dve malvazije. Eno ta sveža in druga ta macerirana. Obe sta dobri. To so vsa vina, ki so tle vidio, so vina, ki se lahko pijo sama in kot naravna vina. Jaz pa ne bi kompliciral s pairingi. Zaradi tega, ker evo, to je 14,5, ker ta vina načeloma lahko jemo, mislim, pijemo v katerikoli hrani. No.